Kdo vie, odkud si k nám prišla? Na kríli slnčného zlata, morda pri nás čebylica. Bož priateľ je našla. Paneda, ty si tista nagajiva moja, ljubka mala potepuška moja, Maja za te najbolj svet. Spremeni se v pisan cvet, če išče srečo ne pozabi, mala Maja. Da jo iščemo vsi s tabo, Maja. Letišči, mala Maja, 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 pa srečno, srečno. Nekaj je narobe. Zakaj mi tako miglja pred očmi? Vili, hej, Vili! Kaj moraš res že na vse zgodaj rogoviliti? Poglej vendar, kako zrak miglja. Presneto, nekje gori, gori! Kaj pa to pomeni, gori? To je ogenj! Pa moramo gledati. Tukaj ostani, Maja. Star čebelji pregovor pravi, ne igraj se z ognjem. Hopla, hop, hopla. Kaj pa Vili spet modruje, Maja? Vili pravi, da nekje gori. Kaj? Kako? Ogenj? Hop, hopla, hopla, hop. Ti flip, da boš videl. Si me prestrašila, Maja. Saj sploh ne gori, le vroč zrak miglja. Zakaj? Kadar sonce močno pripeka, se zrak segreje. In če te daj dobro pogledaš, se ti zdi, da zemlja miglja. Točno, in takrat ne smeš blizu. Kaj se pa zdaj oglašaš, Vili? Saj si ti rekel, da gori. Ja, star čebelji pregovor pravi, vsakdo se lahko kdaj zmoti. Ne bodi žalosten, Vili. Tudi jaz se kdaj pa kdaj zmotim. Zdajle se mi bo pa prilegu skok v mrzlo vodo. Nič ni lepšega kot hladna kopel v potok. Če je res tako lepo, me vzemi s sabo, prosim. Zmeraj in povsod moraš biti zraven, kaj, Maja? To praviš zato, ker si spet krelen, da bi šel z nama na kopanje, kaj? Ni res, tudi jaz se bom kopal, boš videla. Potem pa pojdemo. Zmeraj me priganjaš, saj viš, da ne moram tako hitro. Čakaj, kako si povrni? Počasi, počasi. Se boste še meni
ne utopila. Čakajte. Kaj pa je? Tiho, tiho, ne. Pogledala bom, kaj se dogaja. Pojdiva še mi dva, Flip. Za mano vidi. Nočemo stran. Kaj bomo prestala? Tako strah me je, mamica. Taka mati. Prav imate, lubadar. Brezsrčna polževka. Ja, kaj pa govorite, pikapolonica? Otroci so dovolj veliki, da gredo po svetu. Točno. Jaz sploh ne vidim nobenega problema. Zdi se mi, da se je treba predstaviti, če že vderete v družbo, ki vas ne pozna. Me ne poznate? Jaz sem Flip, zelena kobilica. Vsi gozdni prebivalci, pa tudi oni s travnikov vedo, kako dolge skoke delam. Same ste navaden potepuh. Kaj? Tako veliko skačejo so nam kračim pastirjem, že od nekdaj sumljivi. Naš Flip je že dober fant, kar tiho bodite. Raje povejte, zakaj se derete na polževko. Mati polževka sili mladička ne zapustijo svoje gnezdo. Zapustijo gnezdo? Kaj imajo mali polži svoje gnezdo? To se samo tako reče, kadar otroci zrastejo in lahko sami skrbijo zase. Takrat odidejo v širni svet. Se je razumljivo, da ne morejo ostati pri starših. Mamica, ne pošiljaj na stran. Nočemo spet. Ja, česa vas je pa strah? Kaj vas nisem lepo učila? Hišice imate in dovolj ste stari, da si sami poiščete hrano. Strašno, kdo pa skripi na gosli? Polžkom sem si dovolila zaigrati poslovilno pesem. Zdi se mi, da mi je bila moja pesem tako zelo všeč, da jo bom še enkrat zaigrala. Ta pajkovka, tebe pa že poznamo. Kar nehaj. Kaj je vendar narobe? Se ne počutite dobro? Ob vašem goslavju nam gre na bruhanje. Sploh pa igrate zato, da bi nas premotili in potem pa pohrustali. Kakšna nesramnost! Jaz občudujem in ljubim resno glasbo. Potem pa žagajte gosli pri sebi doma. Nobenega posluha nimate za dobro glasbo in za uboge polžke. Za uboge polžke? Kaj mislite, Pajkovka, da je meni lahko, ko se ločujem od njih? Toda morajo se osamosvojiti. Da, kako pa naj drugače zrastejo iz njih pravi polži, če se bodo držali mame za krilo. Ne naprej, mali moji, ne naprej. Pridite. Teta Pajkovka, nam boste vi pokazali pot? Ne naprej, ne naprej. Stojte, z lepimi besedami vas bo preslepila, potem pa pojedla. Maja ima prav. Mojega bratranca je že ujela in pospravila za kosilo. Mali se, pa tudi tebe ne ujamem. Pa drugič. Pridite, mali moji, nije več. Soprnica nesramna. In takšnih, kot je ona, je še veliko na svetu. Kaj, ko bi otroci še malo počakali z odhodom? Ja, jaz mislim, da ima prav star čebelji pregovor, ki pravi, hiti počasi. Kaj pa, če bi glasovali? Ja, tako se nam ne bo treba prepirati. Mama naj odloči. Na vse zadnje so to njeni otroci, ne? Za lubadarje bi bilo to še prezgodaj. Točno, nekaj časa naj še ostanejo pri mami. Jaz sem pa zato, da gredo v širni svet. Zakaj? Zakaj maj? Poglejte, kako sem majhna, pa sama letam po svetu. In zelo sem srečna. Pridite, otroci. Že gremo, mamica. Kako toplo mi je naenkrat pod ritko. Ojoj, na pomoč. Gori. Tu zadaj, gori.
Hitro, otroče, vračato. Pridite, otroci, pohitite. Stojte, polski, ne naprej. Pridite, ljudski moji. Pred nami pa pikla. Kaj pa zdaj, Maja? Miga čez dober nasvet, kako se reče. Kako kaj? Ogenj moramo pogasiti. Joj, otroci, ogenj je hitrejši od nas. Vsak naj si sam pomaga. Pri nas živalih je pač tako. Pa ubogi polski. Vse bi jim radi pomagali, ampak najprej moramo rešiti sebe. Vsak je sebi res najbližji, ampak vsak rešuje samo svojo kožo, druge pa prepušča vso. Daj bi morali imeti dolgo gasilsko silo. Že vem, v svetih listih nosimo vodo. Res? Pustimo, dajmo, pridi. Ja, Vsi ideja res ni slaba. Premalo vode imamo. Prinesite nove liste. Najti bi morali boljše posode za vodo. V tistih posodah na meji bi lahko nosili. Bili dvigni pokrov. Ojoj, črni. Jaz nisem črv, ampak ličinka. Vendar, kaj pa delate? Pustite pokrov. Jaz še nisem zadosti velika. Ne jezi se. Samo malo nam posodi svojo posodo. Takoj ti jo bomo vrnili. Samo ogenj moramo pogasiti. Ne smeri se, no. Vi pa zajemajte vodo in jo zlivajte na ogenj. Res, ne. Pomagaj, Maja. Še gori, pazite, še močneje gori. Gori, mamica, Naprej po poti, otroci. kako bomo prišli mimo mreže? To je edina pot, ki nam preostane. Mamica ima prav. To je edina pot, mali moji. Pridite. Pridite za mano, otroci. Hudobni pajkovki. Čakaj nas. Mene požri tekla. Otroke pa pusti. Zakaj si prišla sama, Polžuka? Kje imaš svoje drage vnučičke? Stoj, Polževka, ne naprej. Tekla, sram te bodi. Ubogo mater siliš, naj žrtvuje svoje življenje za otroke. Sram te bodi, res. Kaj pa česnata? Tudi jaz moram živeti. Če bi čakala na vaju, bi že zdavnaj od lakote umrla. Že dobro. Zato pa hitro opravi. Ne, mamica, ne stavimo. Ubogajte, mali moji. Zdaj smo pa v lepi kaši. Kam greš, Maja? Pridite k meni, hitro, pridite vsi. Kaj je? Poglejte, jaz. Če bi jaz podrli, bi voda pridrla do dreves in pogasila gorete listje. Strah me je, Maja. Kaj pa, če se nam ne posreči? Moramo poskusiti. Pomagajte, dvignite nam, Recite liste! Kaj pa veje? Tudi ne je jasno. To bo še bolj pomagalo razmišljati. Pridite k meni, tu je velikanska veja. 3, 4. Posvetila se nam je. Pogasili smo ogenj. Stoj, Polževka, ne boli več. Ognja ni več. Rešeni smo, otroci. Tristo! Ničem si mislila, da bodo odnesli celo kožo.
drži smola. Ja, nekaj pa moram priznati, kar se enemu samemu ne bi nikoli posrečilo, se nam je posrečilo z združenimi močmi. Tako je. Aha. No, mimo grede, kaj bo pa zdaj s polžki? Mislim, da morajo ostati še pri mami. Preživeti tak strah niso mačje solze. Ne vem, kako naj se vam zahvalim. Svoje življenje ste tvegali, da bi rešili mene in moje otroke. Hvala. Mislim pa, da se bomo vseeno ločili, kaj ne, otroci? Prav, mamica. Tudi Maja je čisto sama, pa se prav nič ne boji. In če bomo vsi trije še nekaj časa skupaj, se bomo že kako znašli. Tako je prav. Ja. Tebi se moram zahvaliti, Maja, da se otroci ne bojijo več. Vse bo še dobro, boste videli. Mami, mi gremo! Pojdite, otroci. Nič se vam ne more zgoditi, če boste ostali skupaj. Pa z odprtimi očmi hodite po svetu, da vas ne ujame kak sovražnik. Veliko sreče! Nasvidenje! Hvala! Maja, kam greš? Pusti jo, no. Utrujena je. Tudi ti si lahko malo odpočiješ. Prav imaš, Flip, kar zaspal bom. Le nova mala. Pozdravljen, vidi. Hop, hop, hop. Danes je bilo pa naporno. Nikaj. Tako sem utrujena, da še jesti ne morem. Hudo je, kadar te doleti več nesreč hkrati. Saj sploh ne veš, katere bi se najprej ognil. Zato pa imaš prijatelje, da ti pomagajo. Vsega nikoli ne moreš rešiti čisto sam.